ste še vpeti v misijonsko delo, malo drugačno stvar. Kdaj pa je, no, vam povem eno reč, ko sem štopal dol po otoku Madeira. Tam sem tudi letel, ne, in me pobereta dva turista. In me pelata na hrib gor, ne, pa le tista zraven, jaz sem tako videl, da sta fan pa dekle, ne. In me vpraša, odkot sem, povem Slovenije, kaj pa sem? Sem rekel, jaz sem pa duhovnik. Še zdaj vidim, ona se prav obrnila tako nazaj. Duhovnik, letite, prav ja. Pa se pogovarjamo, pa ko smo že gor na vrh hriba bili, ne, pa se obrne k fantu. Pa prav, če bi jaz vedela, da bo srečala duhovnika, mi dva se je lahko poročila. On je malo tako pogledal, je malo prehitro, ne to, ne. Je pa zanimiva izkušnja dol iz Makedonije. 10. ura zvečer, prej na 11. je šla in štopam proti Kruševu gor. In pripelje taksist. Sem rekel, vse jaz sam štopam, ne s taksijem. Pa pravi, ne bom jaz nič vozil kot taksist. Jaz grem domov, tako, za kakšno simbolično ceno, samo za benzin, drugače pa nobene tarife. Sta bila pa on, pa tudi s punco, ne. Zdaj, makedonski jezik se da nekako takole približno razumeti in so se pogovarjali iz Prilepa, iz Bitole, preko Prilepa do Kruševa. To je vožnje kar 40 minut. In sam pogovor o tem, kako je pri nas s porokami, kakšna je priprava na zakon, kako in kakšne oblike so potem pri tem, kaj pa če nekdo ni katoličan, pa je pravoslaven, kaj pa če je neveren, pa ne krščen. In ko se nas taksist z dekletom pripeljal v Kruševo, v avtu smo še 10 minut sedeli, ker nismo še do konca prišli. 10 minut, ja. In zanimiva stvar dol iz Makedonije, pa to je naša bivša država, ne, če bi tako rekli Jugoslavija, kako je bilo nesprejemanja, da bi recimo skupaj bila dva moška ali pa dve ženski. Ego to pri nas to sploh ni. So ljudje, ki imajo to držo, ampak to ni opcija skupnega življenja. To me je pa res presenetilo. Pa tudi par let nazaj, ni bilo toliko veliko, ne. Potem sem pa razmišljal, zdaj, ko ste vi iz vseh koncev po misijonskih krajih bili, pa še ste tukaj, kaj naj zdaj tle rečem, kaj naj povem. To je športna aktivnost. Sem pa pred enim letom nazaj naredil en kratek filmček, letenje pa tukaj Sveta Ana, nič posebnega, to je cerkvica Svete Ane na drugi strani Barija. Not sem dal pa glasbo francoskega pevca, ki go poje o miru. Kdor zna francoščino, bo že to prepoznal. V prvi kitici pa refren sem pa jaz dal notri podnapise, zato da jih spremljamo po slovensko. To ni na internetu, ni dostopno na YouTube kanalu, žal je 100% blokada zaradi avtorskih pravic pesmi. Pa mi je škoda, ki je res lepa pesem, lepo zapeta, ne vem, je zmagal lansko leto na Euroviziji, ne vem, kakšno stvar je bilo, francoski pevc, besedilo je lepo, nisem jaz to vedel, da bo blokada, naredil sem ga, ampak ker imam to na svojemu kanalu, ga lahko predvajam, kljub temu, ne morete pa to videti, pa bi spustil ta filmček 2-3 minutke, ne vem pa, kakšen bo zvok, zaradi tega, ker se verjetno preko samega računalnika predvaja. Minimalno bo kaj slišati, kaj tazga. Pozabil sem, da zvočnik je dal zraven. Na začetku je čisto malo o letalstvu, boste videli, pa so pa pesem začela. Izgleda, da zemlja pleša. Izgleda, da zemlja pleša. Ja, kamero imam jaz na čeladi vedno. Kako je pogled? Odijem saksafon.
Koja se je to dobro pozivstvo?